Dobro večer, spoštovane gledalke, dragi gledalci. Nocoj končujemo v našem programu v oddajah V žarišču in težišču razprave in pogovore o uravnoteženju javnih financ oziroma o varčevanju, ki nas čaka. Kot veste, bo jutri državni zbor o tem razpravljal. Danes so z nami v studiju Andrej Zorko, izvršni sekretar predsedstva Zveze svobodnih sindikatov. Lepo pozdravljeni. Enako, lepo zdrav. Tukaj poleg mene je Boris Radosavljević, SVIS za Podravje, to je sindikat vzgoje in izobraževanja za Podravje, pozdravljeni tudi vi. In pa Igor Antauer, generalni sekretar Združenja delodajalcev obrti in podjetnikov. Tudi vam lep dobro večer. Tudi z moje strani lep pozdrav. 28. marca je časopis Delo zapisal takole. Varčevalni ukrepi vlade začenja se spopad z javnim sektorjem in sindikati. Gospod Zorko, je danes ta bitka, ta spopad končan, se nam obeta po vsem tem, kar smo v zadnjih dneh slišali, da ste usklajeni, nekako mirnejši čas po jutrišnjem dnevu, ali je spet zburilo duhove tisto, da se na nek način uvaja mini pokojninska reforma. Vi ste bili še popoldne na sestankih in hvala, da ste prišli nocoj v studio. Kako je s to mini pokojninsko reformo? No, v bistvu, ko je že kazalo, ne, to je, da bomo se nekako dogovorili vsaj na socialnem delu, ne, tudi premi, ki so bili v delu javnega sektorja, je seveda prišlo do ponovne zaostritve in sicer zaradi tega, kaj ti v okviru 320 amandmajev se je pojavil popolnoma nov člen, to je člen, ki se nanaša na upokojevanje. Ne. In to preko noči, ne? Ja, v bistvu, ja. Dobesedno preko noči se je pojavil, kaj je treba vedeti. Ne? Zakon o uravnoteženju javnih financ temelji, a pa izhaja iz varčevalnih ukrepov, ki jih je vlada predstavila ekonomsko-socialnemu svetu. Ekonomsko-socialni svet je sedaj pač potem podal neko svoje mnenje o teh ukrepih. Zakon je bil oblikovan na podlagi teh ukrepov in potem posredovan v državni zbor. Niti varčevalni ukrepi, niti zakon ni vseboval ene same samcate določbe glede pogojev upokojevanja. Zato je dobesedno čez noč prišel, to je ta amandma noter, ki pa je povzročil ne samo nezadovoljstvo pri sindikatih in dobesedno dvignil sindikate na noge, predvsem zaradi načina, kako se poskuša spremeniti pogoje upokojevanja in to sistemsko, temveč je, če bo seveda vkoliko bo sprejet jutri v parlamentu, dobesedno lahko rečem, ogrozil nadaljna pogajanja tako na ostalih reformah, kjer so nujno potrebne, zlasti na pokojninske reformi po eni strani, po drugi strani pa seveda tudi pod vprašaj postavil odločitve nekaterih sindikatov, to je, da ne bodo sprožili referendumskih postopkov. Namreč, če bo to ostalo, seveda je potem vprašanje referenduma popolnoma odprto. Dobro, gospod Radosavljević, kako pa je v SVIZ-u? Slišali smo vašega generalnega sekretarja, popoldne je dejal, da v bistvu ste že dogovoreni razen normativov in standardov v šolstvu, zdaj pa je prišlo tole, ampak vi najnovejših podatkov nimate, pa mogoče nam povete, kako je z drugimi zadevami, so te usklajene? Kar se drugih stvari tiče, včeraj smo imeli sejo glavnega odbora in lahko rečem, da smo na nek način stisnjeni in zobmi pristali na neke vrste sporazum z vlado. Nismo dosegli vsega, kar smo želeli, tudi glede vseh stvari nismo usklajeni, ampak že sredi pogajanj je tudi na podlagi mnenja članstva na sindikat dovolj jasno nakazal, da smo se za zaščito standardov in normativov pripravljeni, da reči celo plačam. To je za sindikat dokaj delo plač. To je za sindikat dokaj nenavadno in pomeni, da razumemo situacijo, da smo absolutno bili kooperativni partner, potem pa se zgodi pač tole, kar se zgodi. Moram priznati, da to seveda ni dobro tudi za bodoča pogajanja, ker v končni fazi partnerjev, ki se ne izkaže za verodostojnega oziroma ne more zaupati, prihodnje pristopaš bistveno drugače. Dobro, gospod Antauer, vi ste že večkrat v različnih intervjujih povedali, da ukrepi so nujni, predvsem za gospodarstvo, za dvig rasti in za vse skupaj, kar nas čaka v prihodnosti. Kajti brez realnega sektorja se ne bo dalo uresničevati vsega tega, kar ima vlada in kar ima naša država začrtanega. Kakšno je vaše mnenje in gledanje na to? No, glejte, jaz moram tako reči, jaz sem rekel, da je treba nekje začeti. Rekel sem tudi, da
imam za seboj nekaj sanacij, nekaj posledic teh neuspešnih sanacij, kot so stečaji, in se pač začne običajno šparati pri odhodkih, pa vendar je treba takoj pristopiti ali pa v tej fazi že, ko šparaš, tudi k nečemu, kar bo dalo družben razvoj, oziroma kar bo dalo gospodarski razvoj. Mene nekaj drugega bolj preseneča, ker skušamo biti aktualni. Sinoč, ko sem gledal izjave obeh pomembnih, ta trenutek pomembnih sindikalnih voditeljev, sem bil presenečen, sem rekel, aha, dobro je, nekaj se je zgodilo, nek mir se je ustvaril, od tot naprej po nekih kompromisih se bo pa nekaj zgodilo. Če sem prav odkrit, sem danes bil cel dan na sestankih in to ne takih, ki so bili povezani in me zelo preseneča, da nekje pri zadnjih vratih nekaj pride noter. Zdaj sem že to kilometro imam v socialnem dialogu, da vem, da je osnovni postulat uspešnega socialnega dialoga zaupanje. Jaz razumem, da v tej dinamiki je težko to zadevo speljati, ampak mislim, da je korektno nekoga obvestiti, nekaj se bo zgodilo ali pa z nekom imeti sestanek in obrazložiti. Ta amandma verjetno ni prišel z opozicije, ne predvidevam. Prišel je verjetno z pozicije in tu mislim, da bo ta napaka je dosti diletantska, če ne tako rečem. Ni dobro to. Ni dobro zato, ker bomo tisto mukotrpen dogovor, ki je bil, kljub temu, da ni bil popoln. In optimalen. Mi smo že tako preveč časa zgubili s tem, da se pogovarjamo o šparanju, pa se sploh še nismo začeli pogovarjati o najpomembnejšem koraku. Kako bomo uspodbudili gospodarstvo, s tem zagotovili nova delovna mesta, s tem zagotovili fleksibilno gibanje ljudi, zato da bodo lahko redno dobivali službo. Sej pri odpovedi pogodbe oziroma pri nadomestilih je minister tudi naš predlog, da ne pade takoj nadomestilo za... To je bil korak naprej. Ampak kljub vsemu s tem še nismo nič naredili. Mi se ta trenutek ukvarjamo s pasivno ekonomijo. Se pravi z odhodkom. Pri prihodkih pa nimamo še nič. Ja, zdaj bi prosil režijo, če nam da grafe teh socialnih ukrepov oziroma ukrepov z področja sociale, pa bi mogoče gospod Zorko to malce pokomentirali. Tukaj vidimo, da ste tu našli skupni jezik z Vlado. Ne, v bistvu treba nekaj vedeti. To je tam, kaj se tiče nadomestil za čas brezposelnosti, a ne? Je treba povedati, to je, da prvih 12 mesecev, se pravi prvih 3 in potem plus 9 mesecev ostaja zadeva nespremenjena tako, kot je sedaj. V primerjavi... Kar se dolžine tiče, ne? Kar se tiče dolžine in višine. Namreč treba povedati, da v primerjavi s prvotnim vladnim predlogom, ki je bil, da bi samo prva 2 meseca, a ne, bilo nadomestilo v višini 70%, ne, in potem vse do 18. meseca 60%. Kaj pomeni to je, da je vlada v tistem prvotnem predlogu črtala 7 mesecev, s čime bi najbolj nastradili dejansko starejši ljudje, ki so danes najtežje zaposljivi. Seveda to je ta predlog ohranja zdajšnji sistem, pri čime pač začasno, ampak res začasno do uveljavitve sprememb zakona o delovnih razmerjih, to je znižuje nadomestilo, to je tistim, ki prejema nadomestilo več kot 12 mesecev. Zdaj, kaj se tiče letnega dodatka za upokojence, a ne? Mi smo opozarjali na te višine, mi smo opozarjali na to, da je meja 414 evrov preniska, da je meja 622 evrov preniska. Glede same višine je pa seveda Desus bil tisti, to je, ki se je pogajal glede tako glede višine letnega dodatka, kot glede višine pokojnin, a ne, in kot glede vsega tistega, kaj se tiče tudi usklajevanja pokojnin. To je to, nismo bili na sindikalni strani. Jaz bi mogoče, če dovolite, se malce vrnil na besede, ki jih je Igor povedal. Ne? Ja, res je, ne, dokazljivo, varčevalni ukrepi ne bodo rešili države iz te krize. To je dokaz Grčija, Španija, Portugalska, Irska, Italija. Ampak 11. maja pride komisija v... Ja, seveda, 11. maja pride komisija, to je dan, to je po sprejemanju mega zakona, to je v parlamentu. Težava, ki je danes v Sloveniji v tem, da te varčevalnih ukrepov ne spremlja niti en program, niti en zakon, niti en dokument, ki bi povedal, na kakšen način bomo ustvarili nova delovna mesta,
zaščitili obstoječa, spodbujali gospodarski razvoj, a ne investirali v gospodarstvo, privabljali investitorje. Vse se zaenkrat gradi na varčevalnih ukrepih in tu seveda pogrešamo aktivnejšo vlogo ministrstva za gospodarstvo. Mogoče samo na kratko še pokomentirate ta dva naslednji graf, preden potem gremo naprej. Ja, kar se tiče starševskega nadomestila, to je vidimo, to je, da pri porodniškem nadomestilu zadeva ostaja popolnoma enaka, tako kot je sedaj. Medtem ko pa se pri starševskem nadomestilu, to je za celotno obdobje, zniža na 90% osnove, a ne, predlog je pa bil, to je, da bi prvih 180 dni ne, bilo zadeva 90% in potem padlo za 10%. Se pravi, sedaj bo celotno obdobje bi bilo 90%, kar meni delno to je samo za 10% niže. Pri otroškem dodatku, a ne, pri otroškem dodatku se povaja, to je cenzus v višini 64% povprečne neto plače, tukaj manjka neto plače na družinskega člana, na vse, kaj je, to je pod tem, a ne, na glavo družinskega člana, to je dobi družina, to je ta otroški dodatek, kar pa je nad, pa dobi nekoliko zniženega. To, medtem ko se v 5. in 6. zelo, kot vidimo, to je zniža za 10%, 7. in 8. dohodkovni razred, to so tisti, ki dejansko dobivajo največ, to je pa se ta zadeva ukine. Tole plačilo vrtca je seveda bilo v povezavi tudi z demografijo. Namreč Slovenija je od leta 2008 dalje dokazljiva, to je se je povečevalo število rojstev iz meseca v mesec in definitivno je k temu vplivalo, to je tudi ta ukrep, to je subvencionirano oziroma neplačilo drugega otroka v vrtcu. Prvotni predlog je bil, to je, da bi starš plačal 100%, a ne, sedaj je prišel torej ta kompromis, da država subvencionira 70% in da starš plača 30%, medtem ko pa seveda tretji, četrti nadaljni otroci ostajajo brezplačni. No in še. Kaj se tiče študentskih bonov, je pa najboljše seveda, da se obrnete na študentsko organizacijo Slovenije. To so oni se s tem pogajali, dogovarjali. V bistvu lahko povem, to je, da je bil prvotni predlog, to je za dva meseca, julij, avgust, sedaj to je prišel, to je ta mesec. To je mesec, ko praviloma, to je tudi ni izpitev. Ampak kaj smem, kljub vsemu jaz. Ja, samo trenutek imamo, samo gospod Antaver, da vas prekinem, ker imamo na zvezi ministra za delo, družino in socialne zadeve, magistra Andreja Vizjaka. Dober večer, gospod Vizjak. Ja, lepo pozdravljeni. Ravno kar govorimo v naši oddaji o situaciji, ki je nastala, tudi o ukrepih in o vaših uspehih v zvezi z obema največjima sindikalnima centralama oziroma svobodnimi sindikati. Vendar smo se začeli pogovarjati okrog te mini pokojninske reforme. Bi mogoče pojasnili, kako je do tega prišlo in kaj ste s tem nameravali doseči? No, pogledajte, ne gre za nobeno mini pokojninsko reformo, gre preprosto za to, da je vlada precej popustila pri prvotnih predlogih, ki posegajo v družinsko politiko, v socialo, tudi ki posegajo v sofinanciranje predšolske vzgoje in podobno. Seveda ob želji, da izpolnimo cilj, torej 3% primanjkljaj letos, smo ta sredstva morali poiskati druge in smo jih iskali tam, kjer seveda se nam je zdelo tudi strokovno in logično najprimerneje. Gre za okrog 50 milijonov? Ja, seveda, približno na letni ravni, kar pomeni za letošnjo leto polovico tega zneska. Gre pa za zniževanje starostne meje za možnost preprečitve zniževanja starostne meje za upokojitev, kar ni povezano s plačili prispevkov. Torej, ko nekdo uveljavlja leta študija, ki jih ni plačal, ali leta, recimo, vojaščine, takrat smo seveda predlagali, da bi to se ne več štelo kot dodatna doba oziroma kot zniževanje starostne meje. To ni nič novega. Ta predlog je bil že tudi prvotno strani vlade predlagan v pokojninski reformi, vendar je bil potem kasneje v parlamentu umaknjen. Tako da sindikati so s tem seznanjeni, bili že v preteklosti. Mislim, da vsebinsko tudi v teh dneh nismo slišali nekih pretiranih pripomb, bolj ali manj je sindikate razburila procedura, torej način, da smo to z amandmajem urejali in pogledajte, jaz razumem, da je nastal en revolt in mi ne želimo zaradi tega vprašanja
ogroziti dogovora okrog zakona o uravnoteženju javnih financ. Ali to pomeni, da boste ta amandma umaknili in kako danes kažejo stvari? Poglejte, no, pravkar smo končali pogajanja z sindikati, stavkajočimi sindikati javnega sektorja in tudi širše z nestavkajočimi sindikati, torej z vsemi, sprejeti dogovor in tudi dogovor okoli tega. Torej, ob vseh že dosedanjih stališčih vlade smo pri tem dosegli dogovor, da umaknemo ta člen iz zakona pod seveda z jasno zavezo sindikatov, da odpremo pogajanja oziroma da rešimo to vprašanje, ki ga ureja ta 169a člen, torej to, kar sem prej opisal, v socialnega sporazuma v naslednjih mesecih. Za konec še to, gospod minister, ste optimist pred jutrišnjim glasovanjem? No, poglejte, po tem, kar imamo danes v roki in tudi tu, ko smo seveda se zdaj razstali, bo velika večina sindikatov javnega sektorja to podpisala, ta dogovor, s tem dogovorom se tudi zavezuje, da ne bo vlagala referendumskih zahtev. Mi se zavezujemo seveda, da bomo vložili amandmaje na zakon, kot je dogovorjeno v tem dogovoru. Glede na to, da je Zveza svobodnih sindikatov tudi že izrazila svoje stališče, da ne bo zakon rušila na referendumu, pomeni, da ima zakon veliko možnosti, da se uveljavi. Samo še 30 sekund. Gospod Zorko, bi vam rad postavil eno vprašanje oziroma mnenje. Izvolite. Prosim. Ne, v bistvu ne gre za vprašanje. Namreč, gospod minister, jaz smo zelo dobro seznanjeni z potekom in pa z vsebino. Ampak če bi samo izraziti to, bom rekel, veseli me, da je bil sklenjen dogovor. A ne? Da se je torej ta sporni člen, 169a člen, umaknil in da se je premaknil torej v del dokumenta, ki je dejansko in mora biti stvar oblikovanja tega dokumenta, stvar vseh socialnih partnerjev. Jaz mislim, da je to pravilna pot in da je to ena dobra popotnica k temu, da se končno znormalizira neko stanje v državi, da se lahko začnejo sprejemati gospodarski ukrepi, ki bodo spodbudili gospodarstvo in da se lahko začne razvijati socialni dialog. To bi bilo torej, gospod Vizjak, vse. Hvala, da ste se odzvali našemu klicu. Tu omenjeno je bilo gospodarstvo, v našem studiu je tudi gospod Igor Antauer, pa bomo posvetili zdaj nekaj besed ravno gospodarski rast in temu, kar nas čaka. Hvala lepa in lahko noč. Hvala, naslednje. Gospod Antauer, hvala lepa. Glejte, mi smo več čas opozarjali, da razumemo, da nekje treba začeti. Ne? Res pa je, do zdaj nismo nič kaj dosti videli. Mi vemo, da je v predlogu proračuna v dveh letih manj 300 milijonov za investicije, kar pomeni, seveda te se v gospodarstvu naročajo običajno. Ne? Ne vidimo kakšnih večjih spodbud, ne vidimo kakšnih večjih možnosti, pa tudi ne vidimo kakšne velike podpore pri internacionalizaciji. Tako da tu bo treba zelo resno pristopiti k tem zadevam. Glejte, nekateri se seveda še vedno vozijo z velikimi avtomobili, odzadi so pa veliki dolgovi. Jaz zastopam mali sektor. Tam je zadeva kritično kruta. Ljudje so že šli v svoje rezerve, ki pomenijo njihove eksistenčne rezerve. Žal povem, da nekateri mali podjetniki živijo na meji revščine. Na meji, vse več stečajo je tudi, ne? Ampak ne samo stečajo, veste, stečaj vedno prinese nekaj. Ampak ti še kar grizijo do konca. Ne? Ti, veste, težko je dve generacije imeti neko dejavnost, potem pa priznati, da je pa ravno tebi pokleknila. Ne? In to so zoprne reči. Pa tudi, veste, odnos malega podjetnika do delavca je drugačen kot do velikega. Tam se soočata vsak dan, sta v osebnem kontaktu. V enem, pa ne, nočem reči, da v Gorenju grdo dela z njimi, ampak drugačen odnos je. Veste, pogovarjal sem se z nekaj podjetniki. Je rekel, da ni bilo bolj grde izkušnje v življenju, ko je mogel pri 25 zaposlenih šest knjiž dat. Je rekel, da ni bil v slabši situaciji, pa je rekel, da se je celo ločil, da tista ni bila tako huda, kot je bila tale, kaj bogo knjiž dat. No, to je zanimivo. Dobro, dajmo še besedo gospodu Radoslavljeviču. Vi ste zdaj slišali mnenje ministra. Tudi na področju šolstva je veliko tega še nedorečenega. Kje so tiste stvari, ki jih vi želite narediti, da bi stvari stekle bolje? Kako je s temi standardi? Ali je res, da je tukaj še precej dilem v Sloveniji?
Jaz bi rekel takole, ne, mislim, pri teh standardih normativih je to pravzaprav zelo zanimiva zgodba. Minister je že večkrat izrazil svoje prepričanje, da naša šola ni najboljša. Ampak s temi ukrepi ne potrebuješ niti 8 razredov osnovne šole, da ti je jasno, zaradi tega ne bo niti malo boljša, ampak da bo bistveno slabša. Po drugi strani je pa jasno, da če želimo tekmovati za svetom, moramo našim otrokom dati možnost, da z njim dejansko lahko tekmujejo. Priznam, da sem pravzaprav spremljam te izobraževalne sisteme marsikaj po Evropi. Od Nemčije, ker so pred leti, ko so pristali v svojih raziskavah o kvaliteti šolskega sistema nekje v sredini, dejansko zagnali vik in krik in začeli ukrepati. Seveda Skandinavija, ki nam na tem področju vzor, ampak to je dejansko pot od lovljenja vlaka tisti, ki so na tem področju najhitrejši. No, pogledajte, tlele je nekaj potrebno. Jasno, zelo radi rečemo, šolstvo je za nič, naši pravijo vajenci oziroma delavci, ki prihajajo, nimajo izkušnji in tako naprej. Mi se zdajle zgubljamo na standardih, namesto, da bi se resno lotili vsebine. Mi imamo problem z vsebino. Mi imamo, ne bom zdaj, bo verjetno mi mrzdo od pedagogov zamero, ampak mi smo še vedno na nekem terezijanskem sistemu izobraževanja. Pa ne mislim zdaj, nič slabega učitelji. Mi smo si dovolili, da naš zaostanek, tudi produktivni zaostanek, je nastal z vzgojnega procesa gor. Da ne bo kdo mislil, da trdim, da je vzgojni proces kriv. Ne. Ampak mi smo z rigidnimi šolskimi programi tudi učiteljem porezali krila in jim ne dovolili neke kreativne vzgoje, ki ne daje samo nekoga, ki ima neko osnovno znanje, ampak nekoga, ki bo kreativno in razmišljal, ki bo podjetno razmišljal, ki bo razmišljal napredno, ki bo inovativno razmišljal in tako naprej. In mi smo se tu, ampak je pa težko, ta sistem ne moreš obrniti na glavo. Treba je počasi delati, počasi, ampak z neko modrostjo. Jaz sem imel to srečo, da sem bil nekajkrat v Ameriki, celo usposabljal sem se tam, celo za učitelja podjetništva, ampak prvo, ko sem opazil tam, zadeve so zelo pragmatične. Ne? Zadeve niso na naštevanju, zadeve niso na nekem statičnem modelu. Zadeve omogočajo študentu, dijaku, za učence ne vem, da je nagrajen za kreativno razmišljanje. In da se že pripravlja na bodočo službo, se jih že tam iščejo. Da pride, sej, gledajte, vi verjetno ne morete reči, da ne bomo pa kar enega z elektrofakultete spravili, pa bo kar sedel tam, pa bo začel programirati. Ali pa nisem ta prav primer, te mogoče ja, ampak nekoga drugega. Ampak mora imeti po osnove in dovoljenje, da bo kreativn. Da ga ne bomo zatolkli že in ga tolčemo zato, ker izstopa že od spodaj navzgor. In to je narobe. Absolutno. Ne nagrajujemo drugačnosti, da rečem temu tako, ker nam ne paše. Čeprav bi jo morali. Seveda. Zdaj bi opozoril naše gledalce, običaje, da ob koncu oddaje oziroma v zadnji tretjini lahko tudi pokličete, poveste svoje mnenje ali pa kaj vprašate naše goste. Gospod Radoslavljevič, vi ste se želeli vključiti še ja, beseda? Ja, skratka, na koncu seveda delam v tem sistemu, vemo, kakšni so rezultati in na kakšnem področju tudi niso dobri. Ampak, če se začnemo pogovarjati o reševanju teh problemov, potem je potrebna neka strokovna, resna in temeljito pripravljena razprava. V končni fazi vsi segmenti tega našega šolstva bi bili potrebni določenih sprememb. Od univerze navzdol. Od vrtca gor. Tako je. Recimo tudi pri teh poklicnih in srednjih šolah bi človek pričakoval recimo večjo povezavo med, kaj pa vem, obrtniško zbornico recimo in poklicnimi šolami in podobno. Tako je, ampak to partnerstvo ne živi ravno posebej dobro. Bi pa verjetno... Ne, gledajte, jaz mislim, da je nekaj narobe. Narobe je to, da zelo hitro hočemo koga križati. Ne? Reč, ti si pa zdaj kriv. Ne iščemo in kadarkoli daš neko pripombo nekomu, da bi mogoče pa ti drugače, se takoj počuti ogroženega in napadenega. Mi smo soodgovorni za mlado generacijo. Mi moramo skozi izobrazbo dati možnost zaposlitve. Imamo, ali samo zaposlitve. Ja, oprostite, da vas prekinem, kaj ti poklical nas je prvi gledalec. Dobar večer. Odkot kličete? Dobar dan, ja kličem iz Haloz, pa bi vas vprašal, lep pozdrav vsem vam. Vprašal bi, kako to, da mi v teoriji znamo čisto vse v teoriji poznamo, v praksi pa ne znamo čisto nič.
Dobro, gospod Zorko, hvala za klic, boste odgovorili. Ja, mislim, da smo Slovenci znani po tem, ne, da vsi lepo govorimo, vsi lepo znamo vse o vsem, ko pa treba zadeva seveda spraviti v življenje, pa se pojavlja tisoč in en problem. In če sem čisto odkrit, ne, je ravno tudi v tem času krize se tudi to besede tega gospoda udejanjajo. Ne. Vsi so sedaj pametni, a ne, to je, kje treba varčevati, kako treba varčevati in tako naprej. Dobeden pa se od politikov pa ne pove, kako bomo pa dobili denar, kje ga bomo vzeli. Kajti, mi se moramo zavedati, če varčujemo, bo tudi manj prihodkov v državno blagajno. Kajti, varčevanje, manjši prihodki državljanov, manjša nadomestila, nizke plače, neredne plače in tako naprej pomenijo manjšo potrošnjo. Manjša potrošnja pomeni manjši obseg proizvodnje. Manjši obseg proizvodnje pomeni višek delovnih mest, več brezposelnih. Več brezposelnih pomeni seveda manjši priliv v blagajno na eni strani proračun in po drugi strani seveda tudi večje izdatke iz sociale. In tudi na področju šolstva, a veste, res je, v šolstvu, vzgoji, gospodarstvu, na vseh segmentih življenja v Sloveniji je treba marsikaj spremeniti, marsikaj urediti. Vendar, če hočemo dvigniti kvaliteto šolstva, vzgoje, če hočemo narediti večjo povezavo, to je med gospodarstvom in med šolskim sistemom, recimo, kot je prej bilo govora, se moramo zavedati, da tudi to nekaj stane. Da je to investicija, torej, ki se nam bo morda povrnila čez 5 let, 6 let, ko bodo ti ljudje končali šolanje. Namreč, gledanje, pa bom rekel, spreminjanje standardov in normativov, ne, skozi proračunske številke, ne, skozi številke financiranja, bo imelo posledice, ali pa bi imelo posledice, torej pri kvaliteti ljudi, znanje ljudi, ki pridajo iz šolskega, iz izobraževalnega sistema. In tu je torej ta težava. Pa gledajte, jaz bi gospodu nekaj odgovoril, ja, mogoče zelo filozofsko. En težavo vidim pri nas Slovenci. Zelo neradi se pogledamo v ogledalo in si povemo, recimo jaz sam sebi, da sem star in grta, ne? Zelo preprosto ne začnem pri sebi. Ne začnem pri sebi in rečem, pri meni je to narobe in če bi se pri njih to narobe, pa pri javnem sektorju, bi se vsakdo prašal in rekel, kaj je pri meni narobe in šel blago v dialog z ostalimi. Ne, mi najprej pokažemo, ti si lump, ti si narobe, ti si neumen in tako naprej. In tu imamo problem. In mi v teoriji, pravzaprav, če boste dobro poslušali, vedno razlagamo, kako bi mogel nekdo drug nekaj narediti. Sebe zelo malo prašamo, kaj bi mogel pa jaz narediti. Ja, začeti je treba pri sebi vedno. To je prva reč. In druga reč, nekaj treba vedeti. Ta kenesijanski sistem pomeni povečevanje potrošnje. To povečevanje potrošnje nas je pripeljalo to situacijo. Mi smo gradili posredno finančno piramido, ki ni imela pokritje v realnem sektorju. Ampak sej, to ni zdaj, tu je vedno neka meja, ne? To mejo je treba nekako vzpostaviti tisto, kar je trezno. Mi tudi v končni fazi trošimo mnogo več, kot proizvedemo. Se smo Slovenci tudi živeli bolje od svojih možnosti, se če ne imeli to kredito na bankah. Ja, seveda, vse je bilo v posojilih. A smem tukaj, tu moram odgovoriti, gospoda Antarjo. Vse zato ste tukaj. Največ, ker za SD je bilo prikazano takole, ne? Vse jaz sem tako razumel, ne? Trošili smo na sociali, trošili smo na javnem sektorju, na plačah javnih delavcev, a ne? Trošili smo na državni upravi in tako naprej, na javnih naročilih investicijah, ki niso bila potrebna ali pa niso potrebna in tako naprej. Realno gospodarstvo to je pač toliko ni otegnilo ustvariti. Realno gospodarstvo se je skrčilo v tem času. Veste, problem je nekje druge. Problem je v tem, a ne, da toliko, koliko smo trošili, niti nismo poskušali ustvariti. Ja, se so bili krediti tukaj. Ne, nisem pri produktivnosti. Problem je v tem, da nismo mogli ustvariti. Zakaj? Zdaj tega, ker je finančni sektor, tisti, ki je dejansko šel preko svojih zmožnosti, tisti, ki se je zakreditiral, tisti, ko so banke dajali kredite za tajkunske prevzeme, celo predsedniku ene izmed največjih delodajalskih organizacij in še malo se kateremu znanemu direktorju, zoper katerega še danes
to je ni končan niti en sodni postopek, a ne? To je tukaj je nastala krivda in potem smo tam rekli, gospod Antauer, da smo da končam. Spet smo se zapletli v zgodovino, a ne? Ne, ne, nismo se zapletli v zgodovino, vi ste začeli z zgodovino glede realnega sektorja. In tu je nastal problem. In zaradi tega so se začeli izgubljati delovna mesta, zaradi dejanj, ki so. Zaradi tega, ker država ni poskrbela za učinkovito pravno državo v tej državi. Tu se je začelo sanje. In tukaj se je začela razvoj sive ekonomije. Samo trenutek, bomo vzeli še en telefonski klic. Jaz gleda, da ljudi zanima tale vajen dialog. Dobro večer. Ja. Odkot kličete in kdo ste, prosim? Marjam, iz Maribora. Ja, kakšno vprašanje ali mnenje imate za koga, povejte? Jaz bi vprašal, če se zdaj ta vojaški rok, ne, če se bo prekinil oziroma če se bo še dalje šel. Se pravi, to mislite na te nove predloge, ne? Bo, nove predloge, ja. Ja, bo se vojašina še naprej šela v... Čas za pokojninsko dobo, ne? Ja, čas za pokojninsko, ja. Dobro, gospod Zorko, trije so takšni predlogi bili. Zvolite odgovoriti. Hvala za vprašanje. Če bo v parlamentu jutri izglasovan amandma, da se črta 169a člen zakona o uravnoteženju javnih financ, potem bo še vojaščino nadalje možno tudi uveljavljati. V nasprotnem primeru pa bo zadeva čez noč presekala in udala brez ljudi. Prehodnega. Ampak jaz se bojim, da je gospod mogoče v strahu, da je že upokojen, ne, ne. Da se mu je to, če temu ni tako, ampak če je gospod že upokojen, se mu tako nič ne mora zgoditi, ne? Pa ni upokojen. Ni. Zato ga skrbi. Pa še dva sta bila takšna ukrepa, torej mislim ja, na torej, otroka. In pri moških je bilo še torej, bi tudi uveljavljen otrok, pri znižanju starosti in pa študijskih let. Pri ženska to je pa samo uveljavljanje študijskih let v razmerju to je do nižanja starosti za upokojitev. Se pravi, če jutri bo to amandma, da se ta izglasovan, da se ta 169a člen črta, potem bo to možno še tudi nadalje izvajati, oziroma za to se sklicevati. Minister je rekel, da v nasprotnem primeru pa seveda bo čez noč začelo veljati druga ureditev brez prehodnega obdobja. Zakaj rečem, če bo izglasovan? Ne? Zato, ker poslanci so tisti, ki imajo škarje in platno in oni so tisti, ki odločajo. Seveda, vemo pa vsi, da parlamentarna mašina, stroj, ponavadi deluje tako, to je kot rečejo vodje poslanskih skupin. Žal je temu tako. Upam pa, da bo do poslanci spoštovali, to je voljo socialnih partnerjev jutri pri glasovanju. Ampak opozicija je tukaj zelo proti, vložili so veliko amandmajev. Kaj menite o naši opoziciji v parlamentu? 320 amandmajev na 261 členov, od katerih niso seveda vsi opozicijski. Res pa je, da noben opozicijski amandmaj ni šel skozi, tako da karkoli očitno še vedno obstaja tista praksa, glasovalni stroj, pozicije, ki pač ignorira čisto vse opozicijske predloge, tako da to pravzaprav opozicija ni imela nobene možnosti dejansko kakšne prispevka recimo ali pa predloga izboljšave tega zakona. Tretjo parlamentarno strukturo vidim, odkar sem približno tlele toksik je zamenalo, vedno je bilo tako... Isti sistem. Opozicijski, kljub temu, da so bili smotrni in dobri predlogi, običajno niso bili sprejeti in to... Ne vem, je to res potrebno. Ne? Jaz tudi v prejšnjem mandatu se spomnim, prav minister Vizjak je imel nekaj zelo racionalnih in pametnih predlogov, pa niso šli skozi. V predprejšnjem je bilo to malo obratno, pa so bili drugje. Tako da se bojim, da gospe in gospodje poslanci malo premalo razmišljajo o svojem volilnem telesu, to se pravi tistih, ki so jih volili in tistih, ki so odvisni pravzaprav od njihovih odločitev. Bi bilo bolj, če bi malo manj partijske discipline bilo, pa malo več racionalne pameti v dobro te družbe.
No, začeli smo našo oddajo z aktualnostmi v zvezi z tako imenovano mini pokojninsko reformo, o kateri je gospod Vizjak rekel, da to ni to. Pa še nekako zaključimo z aktualnostmi. Danes smo lahko slišali mnenje iz Nemčije, kjer je na obisku tudi naš predsednik vlade, o tem, da varčevanje je potrebno, varčevati v Evropi morajo tudi Grki. Gospa Merklova je celo dejala, da če se Grki ne bodo držali teh sprejetih varčevalnih ukrepov, se jim obeta odhod iz evropskega območja do konca leta. Pa tudi 75% strokovnjakov pravi, da bodo slej ko prej Grki odšli. Kakšno je vaše mnenje, gospod Zorko? Glede odhoda Grčije, glede varčevanja v Grčiji in pri nas in tudi v Evropi. Tudi glede na volitve v Franciji, videli smo, tam so tudi nastale spremembe in določeni impulzi prihajajo od gospoda Hollanda, da naj bi manj varčevali, več dali v proizvodnjo oziroma v rast gospodarstva. Na vse to je tisto, kar sindikati v Sloveniji opozarjamo že zadnjo leto, pa pol dve leti. To je, da se zgolj varčevanje ne bo rešilo nobene države iz te krize, da je potrebno po drugi strani tudi povečati potrošnjo, vlagati v investicije, v zagon gospodarstva, na vse zadnje tudi v zelena delovna mesta, v nizkooglično družbo. Ne, treba nekaj povedati še. Ne. Treba povedati, da se sedaj pripravlja nova finančna perspektiva v Evropi, ki je vredna 376 milijard evrov. Gre za obdobje 2014-2020. 2013. Slovenija še vse, koliko je meni znano, do sedaj niti ni določila, kaj so njene glavne prioritete, da bi se lahko v zvezi s temi sredstvi pogajala z Evropsko komisijo. Zelo dobro, kot je znano. Drugič je treba povedati še nekaj. Obstaja tudi projekt evropskih evroprojektnih obveznic. Gre za obveznice, katere Evropska banka daje za gradnjo javne infrastrukture in vlaganje v telekomunikacijo. Na tem segmentu se ni naredilo ničesar. In to je vse tisto, kaj bi lahko zagnalo gospodarstvo, kaj bi lahko ustvarjalo nova delovna mesta, dodane vrednosti, znižalo izdatke iz proračuna na eni strani, povečalo prihodke v proračun po drugi strani in seveda izboljšalo neko socialno varnost ljudi. Žal se na tem segmentu ni naredilo ničesar, ampak politika Nemčije, ne, veste, kaže, to je ta varčevalna politika, ne, kaže, da to ni prava pot. Ne, Nemči so med drugim eni izmed tistih, ki so najmanj varčevali. To politiko pa vsiljujejo Portugalski, Grči, Španiji. Treba, no, mogoče gospod Završi, ki prihajate iz gospodarstva, vete, treba, kaj ti ne, oddaja se bliža koncu. Ja. V Grči se verjetno zasebni kapital rešil, kolikor se je rešil. Ne. Ja, to je bil nemški kapital, gospod Završi, pa francoski bank, pa nemška orožarska industrija. Ta se je na nek način rešil. Ne. Zdaj ostaja tist naš davkoplačevalski iz teh žepov. Naš denar. Naših 400, pa še tam milijarde okrog. Ampak tukaj je večji problem nekje druge. Mi na nek način se še vedno nočemo soočiti, da je ta stara dama po imenu Evropa skrajno rigidna. Mi počasi ne bomo več mogli konkurirati. Kitajcem že tako ne moremo, prihaja Indija odadej, ki niti ne vemo še kako bo počelo. In Brazilija tudi. Tudi inovativno, Brazilija in tako naprej. Mi nimamo prave strategije. Trdim pa nekaj, ne? Mi smo, še jaz sem to razlagal, ko sem iz Amerike prinesel, govorili, vsi bomo delali storitve, drek. Vso industrijo smo pokopali, zdaj bomo pa storitve komu prodajali. Industrijskim delovcem, ki jih ni več, ali kaj? Mi imamo strategijo Evropa 2020, katero se pa niti gospa Merklova, niti marsikatera vlada v Evropi zaradi varčevalnih ukrepov ne želi uresničevati. Strategija 2020 vlaga v znanje, razvoj, nova delovna mesta, inovativnost in tako naprej. Žal pa temu države zaradi političnih interesov ne želijo. Žal se naša oddaja počasi izteka z enim stavkom. Gospod Antaver, ste vi, prejle sem vprašal ministra Vizjaka, je optimist, ste vi optimist, kar zadeva in jutrišnje glasovanje in bodočnost države v dveh stavkih, prosim? Narobe bi bilo, če bi rekel, da nisem zelo previden in zelo zmeren optimist, ker če ne bi zaprosil za vizo v kakšni od drugih dežel. Dobro, to je pa bila istočnica v naši oddaji. Hvala lepa vsem, da ste prišli v studio. Vam, spoštovane gledalke, dragi gledalci, pa hvala za pozornost. V ponedeljek bo z vami kolega Zoran Medved. Nasvidenje.